Pozdravljeni, prijatelji! V novi sezoni Drone Showa se bomo pogovarjali o pravilih letenja z droni. Pravila letenja se nas vseh dotikajo. Tako tistih, ki jih moramo poznati za to, da upravljamo posel, dotikajo pa se tudi vseh tistih, ki pravil ne marate in iščete načine, kako se jim izogniti, kako jih pretentati in kako ne plačati kazni. Predvsem pa se moramo zavedati, da pravila, kakršna že so, smiselna ali nesmiselna, so narejena za to, da bi bilo letenje z droni varno. V prihodnih oddajah Drone Showa se bomo podrobno dotaknili nekaterih delov pravil, še več pa bomo povedali na našem YouTube kanalu v namenskih daljših oddajah in tudi na izobraževanjih v naši akademiji. Ker pa je tema današnje oddaje razbijanje dronov oziroma padci z droni, pa si dajmo pogledati, kako so razbijanja dronov povezana s pravili. Ugotovili boste, da bolj kot si mislite. V naši trgovini letno sprejmemo na servis najmanj 500 razbitih dronov. In pri vsakem raziščemo razlog, zakaj se je razbil. To pomeni, da imamo precej dober vpogled v razbijanja in v letenje v povezavi z pravili. Ne bojte se, ko boste vašega razbitega drona prinesli na servis, vas ne bomo prijavili na agencijo, tako da ste povsem brez strahu, vendar, če boste upoštevali napotke, do razbijanja niti ne bo prišlo. Se pravi, kaj opažam pri razbitih dronih, ki jih dobimo na servis? Od teh 500 dronov morda v celem letu vidim registrsko številko na 3 ali 4. Se pravi, večino razbitih dronov ni registriranih, to pomeni, da njihovi uporabniki ali za pravila sploh ne vejo, zagotovo pa jih ne upoštevajo. Torej, če ne upoštevate pravil, je verjetnost, da boste drona razbili, veliko večja. In če gremo globje v te razloge, zakaj ste drona razbili, ugotavljam, da je od teh 500 razbitih dronov kakšnih 480 ali pa 490 razbitih kot direktna posledica letenja izven vidnega polja pilota na daljavo. In tukaj boste videli, zakaj je to vidno polje pomembno. Zakaj pa to rabimo? Ja, če ga vidiš, ga ne boš razbil. In dejansko se večina uporabnikov dronov ne zaveda, da vidno polje ne samo, da je nevarno, ampak da boste zelo hitro drona razbil, saj z pogledom na mali ekran skozi kamero ne morate imeti niti minimalnega situacijskega zavedanja, kaj je okrog tega drona. O senzorih za izogibanje pa bomo povedali malo več v kakšni drugi oddaji, njim tudi ne morate kaj preveč zaupati. Se pravi, letenje v vidnem polju, upoštevanje pravil, pomeni, da drona ne boste razbili. Zakaj razbijemo drona? Ker ste se nekam zaleteli. In ko ste se nekam zaleteli, bo ta dron padel. Če imate srečo, ne bo padel nobenemu na glavo, ne bo naredil nobene škode, ga boste pobrali, se skrili. Če boste imeli smolo, lahko pride do poškodb, lahko pride do škode, takrat pride policija, ne samo, da boste odgovarjali za škodo, ampak boste tudi plačali kazen. Kaj storiti, če dron ostane na višini? Na strehi, na drevesu? Ne plezati ponga. Pač,
ostal je gor. Če imate dostop do usposobljenih ljudi, ki so kvalificirani za plezanje na drevje, za plezanje na streho, poskusite jih dobiti. Lahko pokličete gasilce. Morate se zavedati, če boste poklicali gasilce, boste tako intervencijo tudi plačali. In verjetno bo prišla tudi policija in če bo ugotovila, da niste leteli po pravilih, boste plačali kazen. Spomnite se žalostnega dogodka pred nekaj leti v Ljubljani, ko je možakar z dronom pristal na strehi Ljubljanske cerkve in pri plezanju po žlebu, da bi tega drona rešil, se je smrtno ponesrečil. Tako da razbijanje drona je lahko tudi smrtno nevarno. Pri vsem tem razmislite o zavarovanju odgovornosti. Odgovornost za škodo povzročeno tretjim osebam lahko zavarujete pri večini slovenskih zavarovalnic. Vedeti pa morate, da vaš zahtevek pri zavarovalnici ne bo upravičen, če se niste držali pravil. Če se niste držali pravil in ste s tem dronom povzročili škodo, boste za to škodo tudi odgovarjali. Za konec vas povabim na naš YouTube kanal in k ogledu prihodnjih oddaj, do takrat pa upoštevajte pravila, letite varno in v tem uživajte.